evakuaciji. Sinoči so evakuirali vaščane Dolne Bistrice in dela Hotize, saj je voda prebila varovalni nasip v občini Črenšovci. Kjer je možno, se nadaljuje odprava posledic ujme, ponekod primanjkuje osnovnih živil in vode. Tudi zato bodo danes izjemoma odprte trgovine živili, tehničnim blagom in otroško opremo. Sledi šport, v njem med drugim o novem uspehu Janje Garnbret. Z vami bo Sandi Škvarč. Miren dan želim.